Dobrodošli v oddaji Najsmerkastična novinarka, kjer tokrat že petič predstavljamo kandidatke. Kandidatki je vse skupaj 8. Naša nocojšnja pa se bo tudi predstavila za pomočnico urednice revije Smrklja. Vseh 8 kandidatk torej bo tekmovalo in tista, ki bo premagala vseh ostalih 7, bo dobila eno super službico, no tokratnja pa je Maja Kovačevič. Živjo, Maja! Živjo, pozdravljen! Maja, tebe tudi kaj izdeluje tole aprilsko vreme, mene namreč danes je? Ja, malo pa že, no, to minjanje sonca, dežja skos neprestane, no. Če naj bo dež, ne, se je aprila, ne. Tako da, ampak seveda, ne, se pa brani na sonca. Okej, okay. Energije vidim, da ti ne manjka. Ne. Ne zmanjka. Kaj pa recimo tako v prostem času počneš? Zdaj recimo spomladi, pa potem poleti, ali imaš tako po letnih časih kakšne različne hobije ali imaš kar kakšnega konstantnega? Konstantni je to, da se ukvarjam, ne, mislim, športom, a ne, tek ali pa ne vem, sprehodi ali pa karkoli. Drugače pa v prostem času rada hodim v kino, družim se s prijatelji seveda, Facebook in tak. Potem rada tudi igram klavir, 6 let sem že igrala klavir, končala nizjo glasbeno šolo. Imam pa tudi v načrtu se naučiti kitaro igrati, tako da ne bi samo z področja klavirja zaključna, ne. To je pa to tako, no, vse. Poleg tega, da hodim še na faks in opravljam študentske stvari, ne. Omenila si Facebook, internet, veliko časa preživiš na internetu. Ja, no, kar se da, mislim, dosti, no. Mogoče bi lahko malo manj, če sem iskrena, ampak tako, no. Je pa, v redu, no. Se pravi, z internetu dobivaš vse mogoče informacije. Misliš, da bi znala kakšne informacije z raznih, ne vem, tujih medijev ali pa z Facebooka tudi, da nimo obrniti tako, da bi jih lahko dala in ostavila v revijo Smrklja? Ja, seveda, se definitivno. Kaj pa recimo, tako, ko si na internetu največ gledaš? Je to moda? Moda, modne smernice, potem glasba, seveda, kaj je ta trenutek hit in tako dalje. Definitivno pa bi v Smrkljo dosti stvari znala vnotar dati, pač z interneta in tako dalje. Če se vrneva še malo k glasbenemu ustvarjanju, omenila si klavir, kako to da si potem nehala, če si pa že 6 let igrala? Tako je, v glasbeni šoli je 6 let narediš in končaš nižjo glasbeno šolo in potem imaš možnost ali se vpisati naprej v srednjo glasbeno šolo ali pa pač samo nadaljevati kot še vedno pri istem profesorju v isti glasbeni šoli. Ne? Jaz sem takrat, ko sem končala nižjo glasbeno šolo, bila prvi drugi letnik, ja, nekaj tazga, in zaradi gimnazija, ne, in zaradi, ne vem, šole in vseh teh stvari, ki prenaša gimnazija, sem nekako ugotovila, da je bolj, če zdaj končam, in tudi takrat sem že imela željo, da bi se mogoče naučila, da v prihodnosti kitaro igrati, ne. Tako da sem rekla, nač, zdaj bo to, bom končala pač zdaj nižjo glasbeno šolo, če bo pa kadarkoli kakšna želja, pa lahko še zmeri nadaljujem. Tako da, to je bilo to, no, zakaj sem sploh končala. In kitara bo zdaj tako zgolj za hobi? Ja, zgolj za hobi, ja. Načrtuješ kakšne večje koncertne vode? Ne, za enkrat, če ne, čeprav sem imela včasih preblisk, da bi se kdaj ukvarjala z glasbo in vse to, ampak mislim, da v teh vodah se jaz ne vidim, no. Se pravi, se vidiš pa v novinarskih vodah? Ja, res je. Že v drugem letniku, potem, ko sem nekako končala klavir igrati, končala glasbeno šolo, je kar naenkrat prišel bum trenutek, ko bi pa jaz rada študirala novinarstvo. Že v osnovni šoli sem vedela, da mene bolj družboslovne smeri zanimajo, kot pa kakšne naravoslovne matematike ali pa karkoli, to mi nikoli ni šlo. In sem ugotovila, da bi pa mogoče jaz lahko začela kje v tej smeri delati kot. In ne vem, prvo, kar mi je prišlo, je seveda novinarstvo ali pa kakršenkoli stik z javnostjo, ne. Tako da po končani gimnaziji, ko sem maturo delala, sem se tudi upisala na pač fakultete za družbeno vede, smer novinarstvo, ker pa pač nisem bila sprejeta v prvem, oziroma v prvem roku nisem naredila mature. Potem je pa, sem rekla, nič, bom pa upisala pač kakšen drug faks in sem poleg tega še dala izredno novinarstvo, ne.
seveda izbrala sem fakulteto za upravo in v drugem, drugi izbiri sem izbrala politologijo, s tem, da če bi bila, če naj bi bila na upravo sprejeta, da bi pač bila na politologijo, bi bila vsaj na istem faksu, kot je novinarstvo, ne, da bi potem tudi prestop bil lažji. In pa po tretjo sem izbrala izredno novinarstvo, ker sem pa bila sprejeta že v prvem tem, v prvem izboru, sem ostala na fakulteti za upravo, tako sem se pa pozanimala potem tudi, da na fakulteti za družbene vede, da je možen prestop iz enega študijskega programa v drugi študijski program. Tako da sem potem rekla, da bom naredila ta zdaj prvi letnik, ne, ko sem ga že naredila v celoti, zdaj sem sicer drugi letnik uprave in imam namen se oktobra prepisati potem na novinarstvo. In tudi v referatu so mi povedali, da to je možno, da od mene je samo pomembno to, da imam narejen prvi letnik. Tako da ja, zdaj pa tudi hodim na predavanja za novinarstvo in zelo sem, mislim, jaz sem zelo navdušena in pripravljena sem se kakorkoli žrtvovati za vse to, če bo na koncu to, ne? Ker dejansko to so res moje sanje in želje. No. Kar revija recimo Smrklja tudi v novinarskih smereh tudi je, ne? Ja, seveda, se strinjam. Ok, zdaj pa če gledam malenkost tvojo preteklost od samih začetkov, kar si ti začela listati revijo Smrklja, katere tako zgodbe ali pa naslovi ali pa teme so ti najbolj ostale v spominu, mogoče kakšna ekstra izredno? Definitivno je to bilo, ko sem prvo odprla Smrkljo, prebrati vse, kaj je noter, ne, kaj nudi nova številka. Zelo mi je bilo zanimivo to, da že zelo Smrklja se je skozi svoje obdobje spreminjala, ne, prej bila malo starejša, potem je dobila nov look in vse to. Mi je bilo zelo všeč, ko je na prvi strani imela neko uvodno misel, ne. Več, to mi je bilo definitivno zelo všeč, potem pa teme, mogoče moda, zmenki, ljubezensko področje, cukor, glasba, to. Tako no, horoskop seveda, mi je bil tudi zelo všeč. Tako no, jaz kot najstnica, ko sem prebirala Smrkljo, je bilo res tisto revija, kjer bi priporočala vsaki smrki, naj obere najstnici, pa tudi študentki, no. Zdaj, mogoče kakšno rubriko dve, da bi se še dodali zraven, da bi tudi študentje bolj to lahko uporabljali to revijo oziroma kakšen koristen nasvet najdel. Mi je pa zelo všeč, da kaj je Smrklja novo naredila, to, da so recepti noter. Mogoče je za, ne vem, kakšno celotno kosilo, če bilo, pač recept bil noter, ne. To mi je zelo všeč, pa ne vem, no. Na splošno Smrklja. Ja, na splošno, kot... ja, za vsako najstnico definitivno celota. Revija, ja, kjero bi jaz zelo priporočila. Katere teme pa bi si ti tako izuzela, da bi jih ti rada oblikovala in ustvarjala, če bi dobila to možnost? Mogoče glasba, moda, mogoče tudi ta rubrika, kjer bi jaz dodala v Smrkljo, je študentski kotiček, tako se imenuje sicer, v kateri bi noter napisala kaj več o tem, o študentih, ne vem, mogoče za bruce bolj, ne, pa brucke, kako se naznajdeti v novem okolju, kako spoznati nove ljudi. Mogoče za vse študente nasplošno, kakšne potencialne poklice, ki bi lahko uporabili, oziroma, ki bi Smrklja predlagala, da so potencialni in glede na to, da smo zdaj v tele gospodarski krizi, da ni zaposlitve, da, je, da se več in več ljudi odpušča in tako dalje. Ne. Mogoče to, no, da bi mogoče študentski, na študentski ravni kaj tudi povedali. To mogoče za tako tiček nekaj bi ga tudi jaz dodala. Pa bi se bila pripravljena recimo tako v svojem prostem času odpovedati kakšnemu hobiju, recimo, ne vem, igranju kitare, če bi vedela, da bi mogla več delati za revijo Smrklja. Ja, kot sem že prej povedala, to je nekaj, kar si jaz želim, za kar sem pripravljena tudi dosti stvari dati stran svojega pač nekak tira oziroma svojih hobijev, tako da ja, bi pripravljena bila, je pa res, ne, to ne moreš vedeti, dokler ne izkusiš tega, se strinjam čisto popolnoma s tem, ampak jaz kot oseba pa sem pripravljena, no. Dobro, malenkost smo te zdajle izprašali, malenkost smo te zdajle spoznali, zdajle pa sledi že en tvoj prvi resnejši izzivček. Tale bo z našo šefico, urednico Katarino, tako da zdajle sledi rubrika Moj test.
No, pa sva z Majo že v rubriki Moj test, kjer se bomo z Majo malce pogovorili o vsebinah v sami reviji Smrklje. Maja, najprej me zanima, prej si že z Matijasom malo spregovorila o tej rubriki Študentski kotiček. A se tebi zdi, da je revija Smrklje namenjena tudi študentom? Če začnem od samega imena, mogoče Smrklja, Smrkavec, ja, res je mogoče bolj za najstnike. Ampak se mi zdi toliko redu revija in toliko kakovostna revija, da bi mogoče s kakšno rubriko več ali pač s kakšno zamenjala, da bi tudi za študente bila zelo v redu. No? Mogoče, ne vem, večina študentov bere Evo ali pa Kosmopolitan oziroma kakšno tako revijo in mogoče bi tudi Smrka lahko prišla na ta nivo. No? Si želim, no, da bi. Jaz osebno. Ko si nam pisala, si dejala v svoji prijavnici, da se številne teme ponavljajo. Mene zanima, katere teme bi ti recimo črtala, pa katere teme bi na novo uvedla? Seveda, ko sem že imela študentski kotiček mogoče, ne, pri receptih bi mogoče dodala kaj več receptov kot za celotno kosilo, ne samo za točno, pač določeno, a ne, del kosila. Črtala bi pa definitivno samo eno stvar in to je fotostrip. Mogoče jaz iz svojega stališča se mi zdi to tako, no, ker sem že dosti stara, 20 let in da bi, da mi ni več toliko zanimivo to, a ne? Ampak, ne vem, mislim, da nič kaj dobro, da ta revija s tem fotostripom ne prenaša, no, če sem tako iskrena. Evo, tukaj imava fotostrip, ne, da ga malo pokažemo še našim gledalcem. Zakaj misliš, da je ta fotostrip tisti moteči faktor v reviji, oziroma zakaj tebi osebno ni všeč? Zaradi tega, ker mislim, da s tem, ko je noter v reviji, mogoče je za kakšno malo zabavo, ampak tako, da bi imel kakšen ključni pomen, se mi pa ne zdi, da je kaj učeč oziroma da kaj, ne da kaj slabega prenaša, saj on kot noter nič slabo ne prenese s tema, ne. Ampak samo ne vem, ne zdi se mi potreben, tako no. Pa bi ti recimo spremenila cel fotostrip ali mogoče samo kakšen scenarij? Če bi ga spremenila, mislim, da bi ga spremenila, ja, da ga sploh ne bi bilo noter. Kaj bi namest tega? Namest tega bi pa tako, kot sem že omenila. Zdaj vem, da sem ful omenila še ta študentski kotiček, ampak to študentsko rubriko, tako da mogoče bi pa njo dodala noter, ali pa ne vem, recimo na koncu vsake smrklje je neko mesto predstavljeno, opisano, od A do Ž noter o njemu vse, mogoče bi pa kakšne še več mest, nekih top destinacij smrka lahko vsak mesec noter napisala. Lahko bi pa tudi zbrala enih pet glavnih mest, kakršnih držav evropskih ali pa najbrž evropskih, ja seveda, in napisala, kaj se v tem mestu, v teh državah dogaja, kaj bi bilo dobro iti pogledati, če bi kdaj šli v to državo, v mesto, pač če bi imeli kakšno priložnost, tako dalje. Mogoče bi to dodala na zraven. Prej z Matijasom sta precej govorila tudi o tem, da si na Facebooku. In mene zanima, kaj bi pa ti konkretno spremenila na Facebooku revije Smrklja? Za enkrat nič. Mi je čisto vse v redu, mislim. Pogrešaš mogoče kaj mode, kaj lepote, kaj več teh sugesti, mogoče kaj več glasbenikov, filmskih igralcev? Mogoče filmskih igralcev pa glasbenikov. Ne vem, mogoče o filmih kaj več, da bi se povedal. Kateri kaj, da bi, ne vem, pač Facebook obiskovalci oziroma tisti, ki grejo obiskujejo to spletno stran, da bi mogoče lahko glasoval za kakšen film, za za kakšnega glasbenika, glasbenico, skupino ali pa karkoli. In da bi se pač neko tako malo delala kakršnakoli že statistika o tem, kaj današnja mladina gleda, posluša, zakaj se zanima in tako dalje, kakšne stvari jim pomenijo več, katere manj. Tako, no, da bi tudi potem to pomagali, revijo boljšo narediti, bolj popularno, če rečemo, ali pa ne vem, nekako tako v tem smislu. Zdaj še ena stvar mene kot urednico najbolj zanima in sem bila predvsem na to pozorna pri tvoji prijavnici. Namreč, ko si nam napisala en članek, s katerim si se prijavila na to delovno mesto, si v članku bralce vikala. In mene zanima, zakaj si se odločila za vikanje oziroma je to sprememba, ki bi jo ti uvedla samo revijo? Aha, da bi vikala.
Mogoče, jaz tega mogoče ne bi glih v revijo dala, da pač se vikajo. Zakaj si pa potem članek? Mogoče, ker je to bila glih kot, kaj pa vem, mogoče že avtomatičen tak, da se prijavljam, da pišem prijavnico in tako dalje. Čeprav, če bi pa točo ta del, ta del prijavnice šel v revijo, ne, bi pa mogoče se moral spremeniti iz vikanja v tikanja, ne? Ker konc koncev je to neka najstniška revija, kjer ni potrebno nekega vikanja. Ne? Tud, ja. Ravno zato me je to malo zmotilo pri tvoji prijavnici. Mogoče zaradi tega, ker najstniške ciljne skupine mi definitivno ne bomo vikali ja, v reviji. Ja, to se definitivno tudi jaz strinjam. Ok, najlepša hvala. Prosim. To je bila rubrika Moj test. Zdaj pa Majo naprej predajam Matijasu, da jo bo podrobneje sprašal o sami reviji. Maja je naš Moj test. S Katarino prestala, sedaj pa očaka še en izziv in to je rubrika Mini kviz. Se spomniš prve smrklje, ki si jo kupila, kdaj je bilo to? Mislim, da sem imela, stara sem bila enih 12-13 let in sicer mami mi je prinesla domov eno revijo in je rekla, lej, pač videla sem jo, nova je med, mislim, ona jo je pač med novimi videla in mi jo je prinesla in sem jo začela brati in od takrat naprej sem pač nerazložljiva z njo ratala, no, na nek način. Kdo bi po tvojem mnenju moral biti na naslovnici majske številke revije Smrklja in zakaj? Mogoče Game Over, ker so prišli po tako dolgem času spet nazaj. In mogoče, da se kaj več o njih pove, kakšne načrte imajo za v prihodnje in tako dalje. Vsi vemo, da so oni bili osvajalci najstniških src, žen, predvsem žen, seveda samo žensk. in tako da ja, no, mogoče Game Over. Spremljaš Smrkljino spletno stran? Veš, kaj je na strani? Ja, spremljam jo. Na zadnje, ko sem jo obiskala, je bilo objavljeno od teh prejšnjih kandidatk posnetki, pa to, kaj bi moral biti na kdo bi moral biti na majski naslovnici. Veš, kateri posteri se nahajajo v najnovejši reviji Smrklja? Ja, One Direction, skupina, Justin Bieber, pa še neko nogometno, nek nogometni klub, mislim, da. Nisem čisto prepričana, kjer, ampak nekaj tako se mi zdi, da je. Katere nagradne igre potekajo v Smrkli? Mislim, da od tistih ličil, ko lahko izbiraš, katera bi rad, mislim, dobil in potem pošlaš, pa vse do kakšnih takih praktičnih nagrad. Kako bi ti spremenila rubriki Smrklja potuje in Smrkoskop? Smrklja potuje bi spremenila tako, da bi dodala še kakšnih 5 top destinacij, pri katerih bi bralci lahko videli, kam tudi lahko grejo, ne, in pač koliko približno bi morali denarja za to odšteti. Pri Smrkoskopu bi pa mogoče kaj več napisala, kot pa mogoče 2-3 vrstice o horoskopu. S kom bi najraje naredila intervju za revijo Smrklja? Naredila bi intervju z enim zelo znanim britanskim igralcem, ki je igral v filmu One Day, imenuje se Jim Sturgess. Mogoče ne bi bil to moj prvi intervju, a ne, ampak definitivno pa eden izmed intervjujev v moji karieri novinarski. Se spomniš, kakšne akcije, ki jo prireja revija Smrklja? Ja, seveda, najsmrkavec in najsmrklja. Maja je torej uspešno prestala rubriko Mini kviz, sedaj pa sledi še zadnje poglavje oddaje najsmrkastična novinarka Katarinina ocena. Smo v rubriki Katarinina ocena in Katarina, evo, jaz vam zdaj zate živjo, eno vprašanje. Živjo, živjo. Dej povej mi o teh postrih, ki smo jih danes izbrali. Kako to, da ste izbrali te postre najprej čistko, neumestno vprašanje, pač Justin Bieber One Direction? Kako lahko to vprašaš? To pomeni, da sploh ne spremljaš Smrkljine spletne strani oziroma Facebooka. A ja, to bi mogel jaz zdaj tako.
pokimati. Ne veš, koliko je fanti, včasih tudi kaj preliste, pa pol da najdejo, tako Justina Bieberja noter. Pa no, ampak mi smo to vprašanje zastavili našim bralkam, predvsem, ne? In smo dobili velik replik na to, koga si želijo in smo potem na podlagi njihovih mnen izbrali te štiri, ne? Tako da naslednjič bomo pa pocrkljali navijače Barcelone, ne? Da ne bo samo Manchester United, zihar te je ta najbolj zanimal. No, to, tako, evo, kako si vedela. Dobro, pediva zdaj glede naše ocene na majo. Najprej si rekla, da imaš raje minuse, tako da izvoli z minusi. Uspela sem te prepričati. Eden od minusov, ki ga je Maja kar naprej ponavljala, ne? In ga jaz ne nameravamo upoštevati v sami reviji, je študentski kotiček. Namreč revija Smrkla je namenjena najstnikom in po vseh možnih raziskavah, ki smo jih mi naredili, berejo revijo Smrkavci stari tam nekje od 11 do 16, 17 let, se pravi, da to niso več študentje. Pa tudi zato, ker imamo pri nas recimo tak nabor revij, da se mi zdi, da če pa študent že želi kvalitetno revijo, bi mu pa jaz vse predlagala revijo Eva, ki je precej bolj študentom prijazna, precej več tem za študente se tam noter nahaja. Tako da mislim, da je to ciljna skupina od naše druge revije, revija Eva. Ok. Se pravi, to je en in edin minus ali imaš še kakšnega? Ne, imam še enega. Maja bi črtala eno od rubrik, ki je pri nas najbolj, med najbolj branimi, najbolj top tremi na vrhu po samih raziskavah. Mogoče veš, o kateri govorim? Ja, jaz mislim, da je to fotostrip, ne? Ja. Ampak, ja, lej, mogoče pa to glih preporod, pa z našo novo pomočnico urednice naredimo neki boom. Se strinjam, lahko naredimo boom, ampak definitivno rubrike, ki je med najbolj branimi, ne bi črtala. Bomo pa delali na tem, da spremenimo scenarije, da razširimo zgodbe z več igralci, da se mogoče zgodbe odvijajo čez več številk, ne samo čez tri, tako kot je zdaj navada. Tako da ta fotostrip definitivno bomo zastavili drugače, ne bomo ga pokinjali nikakor. Cool. Kaj pa zdaj, če greva midva na pluse? Maja je punca z največ energije, največ entuzijazma in največ pripravljenosti za to službo in to je mogoče tisti faktor X, če lahko tako rečem, ker sem ga jaz mogoče pogrešala pri ostalih kandidatkah. Zdaj, da ne bom krivična, ne, morda je svojo odigra tudi trema, ampak definitivno Maja s tem pozitivnim mišljenjem, s to razigranostjo, energičnostjo, prednjači pred ostalimi, da rečem, in tudi, ko sva imela razgovor, recimo pred samim snemanjem, je dejala, da je pripravljena za to službo narediti marsikaj. Tako da jaz od nje definitivno pričakujem, če bo naša zmagovalka, da bo obdela nad našimi Facebook stranmi, da bo updatala, ne, tako taka lepa slovenska beseda, strani na nadgrajevala. Nadgrajevala na spletu. Pričakujem, da bo funkcionirala dobro, recimo takrat, ko bo treba vskočiti, narediti kakšen intervju, kakšno mini reportažico, mogoče iti na kakšno tiskovno konferenco. Z tega vidika se mi zdi Maja zelo, zelo odzivna in to definitivno je velik plus. Je še kakšen drug plus, ki ga daš Maji? Za kakšen drug plus mogoče je zdajle prek malo govoriti, definitivno njeni predlogi, ki jih je dala za revijo, so zelo konstruktivni in jih bomo upoštevali. Tudi rubrika Smrklja potuje, tudi pri Smrkoskopu se mi zdi, da njeni sugestiji zelo dobrodošli. Tako da tukaj ne vidim nobenih problemov. Jo moramo pa še malo preizkusiti na področju pisanja, tako da jaz od nje želim, da bo napisala še kakšen članek, ki bo direkt za revijo, ne, tako da ga bomo mogli iz vikanja spremeniti v tikanje in nekako prilagoditi naši ciljni skupini. Zanimivo. Dobro, obdelala sva pluse, obdelala sva minuse, zdaj pa mi povej, ko smo že čez polovico vseh oddaj, je še korak težje do končne odločitve ali se kaj stvari bistrijo? Jaz bom tako rekla, ne, zame vem, da bo naloga ful težka, ker je vsaka od teh deklet name naredila praktično tak vtis, da sem si vsako posebej po nečem zapomnila, ne. Tudi zdaj, ko pogledava za nazaj, ko sem gledala vdaje na spletni strani, mi je bilo tako, v bistvu jaz bi kar par vsaki punci nekaj rada, ne, iz nje izvlekla in potem objavila v sami reviji. Jaz upam, da bodo punce pridno nabirale všečke, da bodo pridno nabirale glasove in da bo mogoče na ta način delo za žirijo malce lažje.
ampak definitivno je tukaj ogromno, ogromno novinarskega potencijala, tako da če že ne bomo sodelovali z vsemi, bomo pa definitivno nekaj deklet zagotovo obdržali v ekipi. In da še ponoviva za samo glasovanje za pomočnico urednice revije Smrklja, ki bo potekalo, se pravi, preko interneta, preko žirije in tako dalje, se bo začelo glasovati le po zadnji od predstavitev kandidatke. Ja, absolutno. Jaz mislim, da tukaj moramo upoštevati to, da med prvo in zadnjo sta minila praktično 2 meseca in recimo tista, ki je bila predstavljena med prvimi, ima prednost. Ne? Zato se mi zdi pravilno oziroma edina prava odločitev ta, da glasovanje sprovedemo takrat, ko bo predstavljena naša zadnja kandidatka. Potem pa v akcijo imamo še nekaj kandidatk. Matijas, ti bi še nisi povedal, a je med njimi kakšna taka, ki je pa nate naredila poseben vtis? Daj počakaj, zdaj moramo mi to odajo pol prekind, dati se kakšne oglase, pa ti potem povemo, prav? Zmenjeno velja. Dobro, smo pri koncu oddaje najsmerkastična novinarka, kjer iščemo pomočnico urednice Katarine oziroma revije Smrklja. Tudi naslednja oddaja bo na vrsti prihodnjo sredo ob 21:15, zato bodite z nami tudi prihodnič. Do takrat pa srečno in uživajte.